V 90-ih letih so se usmerili v pohištveno industrijo, notranjo opremo. Naš paradni izdelek pa je zadnje čase so steklene vitrine za muzeje in smo v zadnjih letih dosegli kar velik uspeh, tako da je teh naših vitrin po evropskih muzejih kar veliko. Mi predelujemo ravno steklo, se pravi dobimo ga v zabojih, ga razrežemo, obdelamo, ali ga to toplotno, mehansko in potem gre to naprej do končnega kupca. Približno 70% izdelkov izvozijo, med večjimi trgi pa so avstrijski, nemški in francoski. Njihovi kupci so predvsem zasebniki ter inženiring in mizarska podjetja. Leta 2008 smo izvedli največjo investicijo, do tedaj investirali smo 700 tisoč evrov v kalilnico za kaljenje stekla in ta investicija nas je nekako rešila. Če ne bi izvedli te investicije, bi verjetno zgubili pozicije, ki smo jih imeli. S poslovanjem so zadovoljni. Letos bodo vložili 215 tisoč evrov v novo mizo za razrez stekla in cence stroj. Dograditi pa želijo tudi poslovne prostore. Blagovna znamka Šiško steklarstvo ni poznana samo pri nas v Sloveniji, ampak tudi širše. Saj dejansko svojo proizvodno prek inženiring poslov in tudi prek oprem luksuznih ladij ponašajo ime tega zelo uspešnega družinskega podjetja tudi prek naših meja. So pa tudi družbeno odgovorni, saj so območnemu združenju Rdečega križa izročili 3360 evrov za enoletno štipendiranje štirih dijakov. Obenem so odkrili stekleno skulpturo, plod arhitekturnega natečaja.